Torej, ampak še preden zaplešeta Orjana in Andrej, bomo mi malo pokukali v predprostor, kjer čakata današnji obe glasbeni gosti, ki nista plesali z nami to sezono. In lepo pozdravljam Alenko Godec in Nušo Derenda. Dobro večer. Živo. Kako sta lepo urejeni dekleti, krasno. Povejta, Alenka, a ti si kaj spremljala naše plesne pare pa njihove plesne podvige, ha? Ja, kar precej plesov sem uspela videti, celo glasovala sem, ne povem za koga. Ja. Verjamem, da je bilo ogromno dela, časa, dobre volje, pa verjamem, da tudi talenta vloženo vse tole. Vse to, ja. Nuša? Ja. Kako pa ti, ha, recimo, gledaš na te plesne podvige? Se bi tebi zdi, recimo, to teže, kot pa recimo glasbeni talent pokazati? Ja, to je, prav gotovo je to ena posebna vrsta vaj, ne, seveda. Ja. Če poješ, moraš tudi veliko peti, seveda. Ples pa zahteva še zraven tega velik telesne vadbe. Veš, koliko je to, točno to, fizično izčrpavajoče. Ja. Tako da smo vsi, ki smo malo poskusili, smo hitro zadihani. Skratka, mi se veselimo na odru obe prihajata z dvema krasnima, zimzelenima popevkama, tako Nuša kot Alenka, dobrodošli na našem odru malo kasneje, zdaj le pa smo vsi nared za naslednji ples, jaz vas spomnim še na našo številko, 090-933-093 in skupaj smo čez nekaj trenutkov. Zdaj pa malo glasbe. Za nocoj smo vam pripravili dve krasni točki, dve točki mojstra Robežnika. In sicer prva ima naslov Mlade oči, ki nam jo bo zapela prva gostja na našem odru. Dobrodošla, dober večer in zares sem vesel, da bom znova slišal to krasno pesem. Mlade oči, Nuša Derenda. Vidijo svet, ki ga ni, kjer zvezde na nebu ljubezni žarijo le za mlade oči. Ko me pogledaš v oči, v ognju neskončnem telu zažari. Mlade oči so svetle luči, takole, bravo in hvala lepa, krasen glas in stas Nuše Derenda in dragi